Kopač na daljinsko upravljanje v merilu 1 proti 12 je zelo dobra kopija pravega bagra. Z ločenim upravljanjem leve in desne gosenice se obnaša enako kot njegovi nekaj ton težki vzorniki iz resničnega življenja. To pa še zdaleč ni vse. Nadaljavo lahko upravljamo tudi z njegovo roko in čisto zares izkopavamo pesek. No, seveda moramo upoštevati, da je igrača narejena iz plastike, zato mu je težje podvige na prostem vseeno bolje prihraniti. Kopač za napajanje uporablja vgrajen akumulator, ki ga polnimo s priloženim polnilcem. Daljinski upravljalnik pa se napaja iz običajne 9-voltne baterije. Proizvajalec navaja, da je igrača primerna za otroke starejše od 8 let. Vsekakor pa ne dvomimo, da se bodo z njim radi zabavali tudi odrasli.